Češko in pa, tako kot sva rekla, še Fincev in pa Italijano in Francozo. Sedaj pa Naoki Nakamura. Naoki Nakamura, 16. je bil v Ruki, dober rezultat po dolgem času. Za njim pa bo nastopil Peter Prevc, ki je bil že zmagovalec na tej skakalnici, no tudi Nakamura, mislim, da bo prekratek. Na uradni strani je še vedno v konkurenci zapisan Dominik Peter, 120 metrov in pol Nakamura, pa 10,1 točka odbitka. Mislim, da se bo v tem trenutku Lindvik uvrstil v finalno serijo, kar je bilo tudi nekako pričakovati. Nakamura pa na 14. mestu. Dominik Peter pa je bil diskvalificiran, če je bil napis pravilen na našem.